in drugač. Ma daj, ta najin šiht, delava ko črnca, tvegava najini glavi, plaća, pa ko na borzi. Ej! Sam veš, kriva si pa čisto sama. Vse je imela na internetu. Danes folku sploh ne rabaš več slediti okrog. Slediš jim na Twitterju, pa je to to. Kaj mi se lahko kar vsem zaupajo. A ti veš, da sva mi dva frenda na Facebooku. Vse ji vidim. Kaj imela za kosilo, s kom se družke, vse. Danes sploh ne rabaš več sledilne naprave. Hekneš je telefon, pa je to to. Če je dober z novinarje, je dober tudi za nas. Sam veš, tudi ona ima pravico do zasebnosti. Zdaj ne več.